gostim zanimivo gostjo, gospodično Saro. Živjo. Ja, dober dan, lep pozdrav. Tebi, mi dve sva tikava doma, ja, pa lahko, ja, ja, okay. Ja, tako. Pa vsem tistim, ki naj jo gledajo, ja, tako da, tako. Poslušajo. Tako. Mi dve sva se zmenili, da se bova čisto na začetku tikali, a ne? Ja. Jaz se nadejam, da bova imela res danes en tak zanimiv pogovor, pa sem res razmišljala, kaj bi mogoče za začetek, a ne? Ker bova govorile res, veliko, upam, da veliko možganih o tem pozitivnem razmišljanju. Mogoče zanimiva anekdota, a ne? Ko sem mi sodelovke tudi malo namigali, kaj pa če ti povabila Saro, a ne? Jaz tist, oh, joj ne, ona meni zihar ne bo odgovorila. Ni šans. Pa sem si pa tako mislila, yeah. Bo odgovorila. Jaz si bom en lep mail napisala, bo odgovorila. Se pravi, sem razmišljala pozitivno in pozitivno se je zgodil in ti si danes tukaj. Ja, res je. Ja, hvala, sem dobila prečudovito sporočilo, tako da seveda sem se odzvala. Na srečo imam v teh mesecih več časa, tako da, ja. No. Z največjim veseljem sem prišla. Pa dejva mogoče takole malo na začetku, a ne? Po tvoji športni karieri, si se ti našla v nekem novem poklicu, bi tako rekla, a ne? Kaj je to, no? Kaj, jaz sem malo prebrala na tvoji spletni strani, razmišljam, možgani. Kaj v bistvu ti delaš, no? Ja. Jaz čisto na kratko pomagam ljudem olajšati malo življenje, zato ker se mi zdi, da vsi živimo iz dneva v dan v nekih stresnih situacijah, veliko izzivov se nam pojavi in moja naloga kot performance psihologinja je, da ljudi obdarim s čim več praktičnimi orodji, to so seveda psihološki, mentalnimi orodji, kako bojo oni zdaj čim bolje obvladali to stresno situacijo. Seveda se gre v performance svetu za produktivnost, učinkovitost, za večjo samozavest v nekih trenutkih, da oddelaš tisto najbolje, kar lahko, ampak dolgoročno v življenju se gre pa res samo za zdravje, za človekovo zdravje. Koliko se človek dobro počuti v svoji koži, kako zna uravnavati svoja čustva. To je zdaj relevantno ali za mehanga otroka v šoli, ali za mamico, ali za nekoga, ki gre na intervju za novo službo. Tako da ni, da ni. Teh veščin v bistvu nas noben ne uči v šoli, na žalost, in potem jaz pridem tukaj noter in rečem, obstaja cel svet tukaj noter v glavi, ki je še tako nam neznan in ne, zdaj, skozi bolj raziskovan, ampak splošni človek, recimo, ne ve, kako ravnavati svoj živčni sistem, kako obvladati svoje misli ali pa razviti malo bolj zdrav odnos do svojih misli. Kako okrepiti svojo samozavest, ohranjati motivacijo. Kot športnica sem sama to dala skozi, celo življenje mi je šport kar prisilil v te vode, druge izbire nisem imela, če sem hotela doseči vrhunske rezultate, brez teh veščin ni šlo. Potem sem šla pa ja po Pekingu takoj študirati psihologijo s poudarkom na nevropsihologiji in sem že 16 let v teh vod, psiholoških vodah. Ja. Zdaj, jaz sem pa poklical socialna delavka, ti ja, si krasno. Psihologinja. Tako res en tak zanimiv, mogoče en tak zanimiv meč bi bil tudi tukaj, ampak velik je pa, čeprav tako razmišljam, ko te poslušam, bi rekla, da je velik, da je zelo pomembni so tukaj odnosi. Ja. Pomembno je razmišljanje in pa seveda, tako kot socialna delovka razmišljam, pomembno je tudi to, kakšen si ti danes, kako razmišljaš, je to skupek tudi nekih preteklih izkušenj. Drži? Seveda, ne samo izkušenj, ampak so tudi neke genetske predispozicije, ampak je pa okolica tista, ki nas resnično oblikuje in zato jaz nobenega ne obsojam. Vsak je danes takšen, kot je, glede na ja, preteklost, kaj se mu je dogajalo tudi v otroštvu, to je izredno, izredno pomembno za razumevanje samega sebe, zakaj imam take miselne vzorce, zakaj na tak način reagiram na stresne situacije. To od mehanga otročka se vse naučimo, ponotranjimo, veliko krat tudi nezavedno, tam do enega sedmega leta so to nezavedni procesi in potem, ja, ko smo odrasli, se sprašujemo, zakaj je glava tako negativna, zakaj smo čustveno tako impulzivni ali pa mogoče nezadovoljni sami sabo ali pa imamo kakšne navade, ki nam ne koristijo ali pa se nekako sprijaznimo s tem, da
Ja, kakor no, vse je vse v redu, čeprav ni. Tukaj bi lahko bile 10 let, pa v bistvu ja, povedale, kaj vse gre potem lahko v starejših letih narobe, pa tudi dobro, seveda. Ampak ja, če bi ljudje mehan to bolj ozaveščali, pa se zavedali, koliko so te psihološke veščine ključ do vsakdanjega delovanja. Ja, bi bili ljudje bila, bolj, tudi bolj srečni. Tudi, ampak, pa tako, prioriteta bi bila to, res nujna prioriteta, higiena v bistvu. Tako, kot si umivamo zobe. Tako. Ja. Ampak, Sara, jaz tako razmišljam, ko sem bila jaz še študentka, je bila ena mojih prvih knjig, ne, takrat je to vam prišlo, Moč pozitivnega mišljenja. Ne vem, če se te knjige spomniš. To je napisal en Američan. Jaz sem to knjigo, ko sem študirala, prebrala ene 20-krat. In jaz sem si tam, sicer ta knjiga tako tudi malo versko, na, okay, ne, v Bogu, pa tako, ja, ne. Ampak sem si te takih par pozitivnih afirmacij spisala ven. In ko sem bila najstnica, pa pol študentka, ne, sem imela tako sobo, a veš, ko se bi tako črki U, a ne, okay, je bila gor umara, ne, in tako je bila, in tako je bilo en tak del, prazen prostor, okay, ker sem si jaz te afirmacije gor nalimala. Bravo. Ampak jih ni ben videl. Okay. Ne moja mami, oči, sestra, okay, ampak jutri, ko sem vstala, najprej pogledala te informacije. Bom zmogla, a ne? Bravo. Ja, in jaz se spomnim, ko sem bila študentka, stara, ne vem, 18-19 let. Ja. Danes izpit, pogledam gor, si naredim, vizualiziram, jaz bom ta izpit naredila. Čestitam. Jaz ga bom naredila. In jaz sem spomnim in potem sem se, jaz sem doma tlele iz Rudnika, okay, se vozim tam po Dolenski cesti, jaz bom ta izpit naredila. Jaz sem si ga vizualizirala. Še vedno ta dvom, a ne, a bom znala to, kakor bi rada, vem pa, da sem naredila vse, kar je moje moči. Super. In sem ta izpit naredila. In potem naslednji spet, naslednji. Tako, tako, točno tako. In vse, in cel moj čas študija sem jaz imela ta afirmacija gore. Ne? Kaj je v bistvu moje vprašanje? Takrat sem nekako jaz videla, da nekaj moram najdeti. In se mi zdi, takrat sem jaz se začela prvič soočati ali pa brati te psihološke knjige. Moje vprašanje je, zakaj pa misliš, da te knjige danes niso dovolj, tako kot sem jo jaz prebrala, zakaj ne more pa to nekdo še vsem povedati? No? Ja, razumem. Najprej čestitam, sem zelo vesela zate, zato ker si tako zelo olajša življenje na tak način. Imamo res samo eno izbiro. In jaz ne pravim zdaj, da res pa moraš samo pozitivno razmišljati. So negativne misli, so popolnoma normalen proces našega vsakdanjega življenja. Pridejo, veš, zakaj pridejo negativne misli? Ne, povej. Veš, negativne misli pridejo samo z enim namenom. In to je, da te oddaljijo od neudobja. Aha. Se pravi, primarna naloga možganov je, da te brani in ščiti in ohranja živega. No, in ker je to naš instinktni mehanizem, se gre za mehanizem preživetja, možgani potem na tak način delujejo, da rečejo, aha, v to nevarnost, v to neznano, to nepredvidljivo, neudobno situacijo pa že ne grem. Aha. Ker jaz že vem, kaj me čaka. In potem, seveda, ker se hočem oddaliti od te situacije, rečejo možgani, dejmo te zbombardirati, aha, z negativnimi mislimi, zato da boš ti slišala, ne, tja pa ne grem, ali pa a bom naredila, a ne bom naredila, danes pa ne, bom jutri. Se pravi, ti samo dobiš negativne misli, ki v bistvu instinktno te hočejo braniti in ščititi od neudobja. Nič narobe s tem, samo treba se zavedati in se vanj malo manj opletati. A ne, tako da ne gre se samo za pozitivno razmišljanje, gre se samo prvo za zavedanje, negativne misli so normalen del procesa, zdaj pa, tako kot si ti sama rekla, noro pomaga, da pa še vseeno je fokus na tistem, kar želiš, da se zgodi. Tisto, kar ti verjameš, da je mogoče, da se zgodi. A veš, da imaš neko vero, neko upanje, da greš s pravim odnosom v izziv. In če ti sama sebi govoriš, jaz bom to naredila, jaz sem pripravljena, vse sem naredila za to, za ta trenutek, zmogla bom, zmorem, verjamem vase, verjamem v svoje sposobnosti, gre že bolj odločno in suvereno v zgodbo. Tako. A ne? Zdaj. Ampak verjamem, da
Ti si gleda zelo tudi zdravo gor odraščala. Si imela tako, zato ker eni ljudje, recimo, ko imajo huda otroštva, kakšne bolj grozne travme, si težko samo z eno besedo prepričajo, da je to res. Se pravi, nekdo, ki celo življenje sliši, od tebe nič ne bo. Kakšen si lenoba, lena, za nobeno rabo, rečemo na Gorenjskem. Jaz pa ne znam spomniti tok različnih nekih žalitev. Se pravi, otrok, ki to posluša celo življenje, pa si potem pri 20 letih reče, jaz verjamem vase, jaz to zmorem, jaz to znam. Je težko. Bojo možgani rekli, to pa ni res. To pa jaz ne verjamem. Ja, ja. In zato potem, meni so tudi pozitivne afirmacije zelo pomagale, ker sem imela tudi starša, ki sta znala krepiti mojo samozavest, mojo samopodobo, krepiti tudi zdravo samopodobo. In jaz, ko sem si rekla, jaz to zmorem, jaz to znam, jaz verjamem vase, so možgani rekli, res je. Nekdo pa, ki to nikoli ni slišal, tudi od zunanjega sveta, se pa zelo težko prepriča, pa rab malo globjega dela. Zato včasih pozitivne afirmacije ne delujejo. Da se na te ustrašajo, zato kaj neče, jo, te pozitivne afirmacije. To je neki čira čara, ne? Ni, ne. Čudovite so. In zdaj, če se dlje časa to ponavlja, spoštujem se, cenam se, vredna sem uspeha, vredna sem te službe, vredna sem boljše službe. Tako. Recimo, če se jaz to večkrat ponovim, potem ta program rata tisti močnejši pa reče, ja, to je res. Tako da gre se tudi za trening. Potem v starejših letih, ampak če nis bil tega deležen, ja, otrok, tako mogoče, no, jaz bi tako rekla, moje otroštvo bi rekla, da je bilo normalno. Ja. Mami, oči, zelo hiter smo se soočali z, bom rekla, boleznje moje mame, ampak kljub samo, a ne, jaz sem bolj tako, bom rekla, čustven človek, ne, zato sem šla tudi socialno delo študirati. Mi grede socialno delo sem šla študirati, zaradi tega, ker tam ni bilo matematike. Ampak me je pa zanimalo vse ostalo. A ne? Ja, in tudi, tudi to psihološko razmišljanje, kako človek razmišlja, te socialne krivice in podobne. Ampak kljub samo, jaz sem imela veliko na fakulteti tudi sošolk, večinoma so bile ženske, ki so prihajale, bom rekla, iz nezdravih okolij. A ne? Nezdravo okolje pa lahko se tisto, kar je pač, kar se človek ne počuti dober in da kater nimaš vpliva. Ne vem, da so starši bili alkoholiki, da so bile kakšne zlorabe ali pa ne vem, motnje hranje in tako naprej. A ne? Ampak kljub samo, tako kot si ti rekla, a ne, če to cel dan, celo življenje posluša, s tebe nič ne bo, ti si nesposoben, ti si tak in tak in tak, to lahko, to poslušaš in res razmišljaš, da bo tvoje življenje tako. Ampak tako nekako ocenjujem, ko pa prideš v neko odrasla leta, ki so pač različno, za enega so pri 20-ih, za drugega pri 30-ih, za enega pri 40-ih, ali lahko rečeš dost. Seveda. Dost. Zdaj se pa jaz tega več ne grem. Starše, okolje sem imel, kakršno sem imel, na to nimam vpliva. Tako. To mi je bilo namenjeno. Tako. Ne? Ampak moje vprašanje je tukaj, zakaj Slovenci tako hiter pozabimo, saj jaz pri sebi tako tudi vidim, na dober, ampak zelo hiter gre v negativo. Zelo hiter. Tisto dobro je pikica, negativno pa zelo hiter. Zakaj tako hiter, dolgo negativno pestvamo? In iz te, in iz te kepice rata kepa, pa kepa, pa kepa. Ne, in potem pa strah. Pa slon, pa strah. Zakaj? A je to? Ne samo v Sloveniji. Res je, da smo bolj naklonjeni temu. Aha. Škoda. Imamo najlepšo državo na svetu. To se zavedaš šele takrat, ko živiš dlje časa v tujini, pa prideš nazaj in cenaš kozarc vode. Je pa res, da je to človeška narava in če ne vlagaš truda v to, da namerno vsak dan prav pomisliš na vse tisto, kar je dobro, bojo možgani šli vedno v tisto negativo. To je tudi čist mehanizem preživetja, ki te rablja konstantno opozarjati. V bistvu podzavestno, imamo center v možganih, ki se ukvarja. Imamo knjigo, ja, aha, seveda. Aha, lahko se pokažeš, to svojo eno knjigo pripravljali, ja, ki je seveda. Ta del, ne? Ja, zdaj le midve bova najprej povedali, da zdaj pa če mogoče kar knjigo obrneš, ja, da bo knjigo bom obrnila, jaz sem ti hotela pokazati čisto drug predel možganov. Okay. Ampak recimo, evo, tukaj noter, takole bom zdaj rekla, sicer tlele res
Zdaj, le, jaz ti bom samo tele čist standardne možgane. Tako, le, če bi prerezali v to smer možgane, bi tukaj globoko noter najdel center amigdala se reče, ki se ukvarja s mehanizem preživetja in konstantno gleda, kot če bi imel daljnogled, a sem na varnem, a sem na varnem, a sem na varnem, a je vse v redu. In seveda vsak mehan držlaj, lahko smo nenaspani, lahko smo malačni, sitni, utrujeni, preobremenjeni, malo sfrustrirani, smo deležni kakšne žalitve. Ta center v možganih zelo burno reagira. To je tako, kako rečemo, čustveni center v možganih. In zdaj različne stvari se dogajajo. Nekateri ljudje, potem pa ta beg boj ali utrplost. Tako. Nekateri ljudje se odmaknejo samo od situacije in grejo stran. To je njihov mehanizem, kako se soočajo s stresnim situacijam. Nekateri grejo v boj. Zdaj, boj se ne dogaja več kot fizičen boj, kakor se je včasih, ampak verbalni boj. Tako. Sami sabo, tukaj noter se odvija cela drama, ali pa verbalno napadajo drugo osebo. Nekateri pa zamrznejo. In so deležni lahko tudi kakšnih grdih besed, ali pa tudi kakšnih, bom rekla, ne vem, nalog, ali pa, in recimo, da jaz nisem za, ampak še vseeno, ker sem zmrzelna, ti recimo meni rečeš, kaj vse imam za narediti, pa jaz kimam, čeprav bi rada rekla ne, tako. Ampak jaz še vsem kimam. To je instinktna reakcija na stres. In zdaj, kaj hočem povedati? In ta negativa je tako močna, da če ti zavestno ne treniraš center zavedanja, zato so pa danes tudi... Tukaj imava še nekaj slik. Center zavedanja, to je pa... Temu predelu, takole, če bi možgane gledali strani, pa če bi povlekli tele dve stranici takole, eno na gor, eno na dol, prideš do čudovite mišice v možganih, ki se reče insularni korteks. Okay. No, in to sem jaz v bistvu študirala. Mi smo v San Diegu, v San Diegu smo preučevali možgane in smo gledali, kaj je tista ena značilnost v človeških možganih, ki ti pomaga, da si bolj psihološko odporen na stres. Se pravi, da znaš bolje obvladati tist izziv, s katerim se soočaš. Ta izziv je lahko notranji, fizičen, mentalen ali pa zonanji nek izziv. In kaj smo spoznali je, da... To je potem tudi klele, napletem, a ne? Ja, tako to pa, če pa možgane vzamemo, pa jih prerežemo, če so to možgani, jih prerežemo tako. No, in ta insularni korteks je mišica, ki je odgovorna za zavedanje. Okay. In v angleščini je to lepa beseda, ki se reče interoceptive awareness. In to ni samo zavedanje kot zavedanje, ampak notranje prepoznavanje. In zakaj je to ključnega pomena? Če mi tole mišico tukaj noter natreniramo. Zakaj reče mišica? Ker večina ljudi sploh ne ve, da so možgani mišica. Mišica, tako. Mišica in da se lahko oblikuje, restrukturira, funkcionalno, tudi kot sama struktura možganov, preoblikuje v bolj zdrave možgane. Tako. Če mi vlagamo čas in trud v to. Se pravi, primarna reakcija možganov je tista instinktna, stres. In to me preplavi močno, me ograbi fizično. Kaj povezano plitko? Stres. Strahom. Strahom. Strahom je enako stres, ne? Ni strah. Nujno? Ni nujno. Lahko je tudi, zdaj stres je lahko, da jaz čutim eno velik bes, jezo, lahko je pa tudi žalost. To so različna čustva, ki se stres odvijajo. Stres je lahko tudi kaj lepega. Stres je lahko tudi kaj lepega, ampak ponavadi, ko je nekaj lepega, mi potem kar interpretiramo to kot neko vzdušenje, vzhičenost. Takrat, ko je pa nek tak neprijeten držlaj, grejo pa naši možgani zelo hitro v to negativo, rečemo. Ampak to primarno ni negativa, to je mehanizem preživetja. In če le mi ozavestimo, kaj se z našim telesom in glavo v tistem trenutku dogaja, potem mi lahko te signale prepoznamo in se na nje tudi veliko lažje odzovemo. In zakaj sem zdaj omenila ta insularni korteks, tole mišico? To je ta, rečemo, kakor center zavedanja. Zdaj bom čisto posplošila. In če je ta mišica natrenirana, je človek bolj buden, bolj vklopljen, bolj priseben. In če jaz
te negativi, ki me preplavi, ogromno teh negativnih misli imam, pa samo kritike, tega je tudi preveč pri nas doma. Če se jaz zavedam, glej, koliko negativnih misli imam. Zanimivo, kakšna misel se je pojavila. Se pravi, jaz si rečem, koliko sem nesposobna. To je ena opcija. Ampak sam... druga opcija je, da se jaz zavedam, da je ta misel samo misel. In rečem, pojavila se je misel, ki mi pravi, da sem nesposobna. To je čist drug odziv. Se pravi, ko mi natreniramo tole mišico v možganih, postajamo bolj odzivni na stres. In ne samo to, jaz recimo, ko treniram to budnost in zavedanje, potem ta negativa pride in gre. Ali pa preplavi moje telo, športniki rabimo adrenalin, rabimo kortizol. Se mišice morajo aktivirati, pa srce mi bije na polno. Diham tudi lahko malo bolj plitko, potem lahko preusmerim dihanje na malo bolj globoko. Ampak če sem jaz ozaveščena, ne me zdaj rečem, ko me strah, umrla bom. Ali pa pred intervjujem, ali pa pred zelo pomembnim sestankom. Jaz lahko te signale interpretiram kot, kap me bo, ne vem, čem zmogla, če sem prešvicana. Ali pa rečem, dobro je, aktivirana sem. Telo mi sporoča, da me čaka nekaj pomembnega. Nekaj. Gremo zdaj v akcijo. Razumem. Ampak... Tako da, samo razlika je tukaj. In to je tisto ključno v življenju. Zakaj je to tako težko? Zakaj je tako težko do tega prida? Zakaj se tep more kot človeku zgoditi? Ja. Ne? A veš, običajno vedno rečemo, a nekaj se ti more zgoditi, da priklopaš. Tako. Zakaj tako dolgo nekateri ljudje ustrajajo v tem negativizmu in kaj se more zgoditi, da rečeš, jaz več tako ne morem? Ja. Zakaj se more to zgoditi? Zakaj do tega prej ne moramo pridati sami? Zato, ne? Ker nismo ozaveščeni, ker nismo budni, ker ne slišimo svojega notranjega glasu, ker ne čutimo svojega telesa, ker samo gremo. In nekateri, a veš, to je ta slovenska pridnost. In moraš skos borbati. In če ni, dokazovanje. Ja, sebe, tako. Če se ne dokazuješ, če ne delaš tok in tok, se počutiš manj vrednega. Veš, da ti en reče, kaj, ja, danes pa niso v službi. Ja, slaba vest. Ja, slaba vest, vse to. Ja. No, in to hočem povedati, da gre se za to, da so to neki vzorci, ki nas peljajo v nek način življenja in zato, ker se mi ne zavedamo niti kako tretiramo sebe, svoje telo, kako razmišljamo, kako ravnamo s svojimi čustvi, potem dolgoročno telo odpove. In ko telo odpove, potem človek reče, ja zdaj pa res ne morem več. Včasih telo, včasih pa lahko tudi kakšna huda psihološka bolezen. Se pravi, mehni strahovi, manjša anksioznost se lahko pretvori v paničen napad. In tega mehne episode žalosti lahko potem v hudo depresijo. In ljudje znotraj te faze, prvi korak je zavedanje. Jaz se ne zavedam sploh, da sem v tem stanju. Če bi se jaz zavedala, pa rekla, ali pa ne samo zavedanje, tudi soočanje, da jaz priznam, nisem ok. Jaz se moram sama sabo pogovoriti, pa reči, jaz nisem ok. Ampak, veš, a ne si priznati to? Že to je težko, ker smo tako navajeni, gremo, akcija, gremo, to vse zmoremo, vse znamo, vse sama, sploh ženske danes. Jaz sem bi klele mogoče malo navezala na ta HR sveta, ne? Se pravi, veliko v tem kadrovskem svetu je veliko burnouta. Tega pred leti ni bilo. Ne? Jaz se spomnim pred 10-15 leti, v tem ni veliko govorilo. Danes še dalje več. A to je to, povezan s tem, a ne? Sem pridna, moram, se ne poslušam, ali pa pridem, se vse in prije do burnouta. Zakaj? Zakaj to človek ne more prej tega osvestati? No? Ja, je ogromno nekih znakov, utrujen, on, trečetak, ti drug pove. Ampak ni dovolj zunanje okolje, mora ti telo odpovedati, mora ti nekaj notri. Žalostno, ne? Burnout, ali pa huda bolezen. Tako. Ali pa fejs huda bolezen. Potem pa človek še reče,
zdaj pa treba nekaj narediti. Ampak je to proaktivno delo. In kaj se dogaja, je, da ljudje, ja, iz dneva v dan je, ne vem, pa ne, se, nisva toliko let na razen, ampak mogoče imaš vsaj nek uvid, mejhen ta delovnik, kdaj, leta, še 2010, kdaj, 2005 se mi zdel bolj normalno. Kdaj smo bolj normalno delovali, ker zdaj le trenutno se mi zdi, da pa smo šli res v nek ekstrem. Jaz bi tako rekla, no. Kjera leta so bila tista, kaj človek vsaj rekel po službi, mogoče pred kompjutri, telefoni, e-maili, a je bilo to tako? Sej ne vem, jaz da bi... zaključiš dan. Kdaj je bilo, kjer ga leta je bilo to? Jaz ne vem, jaz se tudi tega ne spomnim, ja. Jaz bi tako rekla. A ni bilo v tvojih mlajših letih, tudi nisi imela te izkušnje, da si zaprla računalnik? Ne. Ne, jaz se spomnim, da je bilo to v obdobju, ko so hodili v službo naši starši. A ja, okay. To se takrat jaz spomnim, ne? Da ko so starši šli, ne vem, v dveh, pol, treh domov, a se je služba zaključila, sisto so delali neke druge stvari, niso hiše zidali, so mi vrtove ali karkoli, ne? Tako. Skrbeli za otroke, skrbeli za ostarele starše, ampak naprej. Ampak v teh 25 let, ko kar jaz že delovne dobe imam, vidim, da so se stvari zelo spremenile, ne samo v tem, ne samo tem, kateri poklici so bili takrat v ospredju, kateri so danes, kateri poklici so bili deficitarni takrat, kateri so danes, ampak tudi način razmišljanja, kaj je smisel dela, zakaj hodim v službo, vodenje, samo vodenje, takrat smo rekli šef, a ne? Takrat smo rekli, jaz sem imela šefa, ki je rekel, ne vem, tukaj so vse pa deli. A ne, kakšen onboarding, a ne? Takrat se z nami ni nišče ukvarjal način nekega, a se boš dobro počutila, smisel dela tega in tako naprej. Ampak jaz se ne spomnim, ko sem bila jaz mlajša, da bi se karkoli govorilo o nekem takem hudem stresu na delovnem mestu, sam ne v okolju, v katerem sem bila jaz. Ampak to pa zdaj, se pravi, po koroni, ne, se mi zdi pa... Pa še bolj. Zdaj pa še več. A ne, zdaj se pa res o tem veliko govori in kaj je smisel dela, zakaj se neko delo želim upravljati, predvsem pa, ali želim to delati do konca svoje kariere, a želim biti srečen na tem delovnem mestu, a želim to še najprej upravljati, a predvsem pa veliko tega, a je meni to ok. Ja, ja. Ne? Mogoče res včasih je bilo tako, da ljudje se niti niso spraševali, koliko res jaz to rada delam. So bile službe, ljudje so hodili v službo, imeli so pa srečo, da ko so službo končali, je bilo konc. Telefonov ni bilo, e-maila ni bilo, do polnoči niso odgovarjali na vse tisto, kar mislijo, da morajo odgovoriti. Se niso imeli kam klicati. Ne, se niso imeli kam klicati. Stacionarni telefoni. Tako da so imeli verjetno tako, niti nobene izbire o razmišljanju, a ne, a je to zame, ni to zame, rabim denar, rabim se preživeti, to je služba, to je moja odgovornost. Tudi, ja, kaj pa vem, a je to v redu iti skozi življenje ali ne? Naši starši so vsi tako dali skozi, sicer moj oče res najdu celo svoje poslanstvo znotraj svojega poklica. Ampak ja, zdaj le v bistvu skozi bolj vidim, no, s tehnologijo, kam da smo, gre, ne? Bolj smo kognitivno obremenjeni. In ne samo, da si v službi, recimo tiste neke službe, ki zahtevajo zelo veliko časa pred ekrani, potem smo mi še ure in ure pred malimi zasloni na telefonih. In mi mislimo, da počivamo, ko skrolamo pa swipamo. Ampak to so dodatni impulzi, ki ti cvrejo možgane. In posledično, zato ker sem toliko odsotna, res odsotna od tega sveta, od čutenja svojega telesa, da niti ne čutim. Nimamo miru. Ja, no, miru, to spolj, to spolj. Ampak govorim o miru vseb, ne, skozi je nekaj. Skozi je nekaj, ja, skozi je nekaj. In če potem to ne znaš uravnavati, seveda dolgoročno se to nekje kopiči, čustva ne izražamo svoja, tako, kakor bi lahko, a ne, ali pa skrbeli zase, da vsak gre malo potelovati, pomeditirati vsak dan, nekateri tudi nimajo opcije zdravo jesti in potem se to nalaga, sej bo že. Vse naslednji let bom začela. Bom začela. Bo čez dve let. Naslednji teden, v petek. Skozi to. Ja. In pa misliš, tako si jaz predstavljam, no, saj imam ide, imamo še ful let življena, ampak tako ti skozi čakaš. Ampak če ni samo iniciative, če ti ne rečeš, lej, jaz se toliko cenam in spoštujem, jaz se danes bi rada dobro počutila. Kaj lahko danes naredim, da si malo olajšam življenje?
ali na področju v službi, s kom bi rada komunicirala, ali svoje zahteve, ali svoje neke skrbi, ki jih imam, kako recimo zase lahko poskrbim, kako za partnerski odnos, vse se to da. To so mehni koraki, ljudje potem to razmišljajo, kot kar, zdaj pa cel svet moram spremeniti. Tako mečkini koraki in to se vse da. Če človek začuti, da je vreden bolj kvalitetnega življenja. Ampak zakaj je to tako težko? Imamo veliko je ljudi, danes je služb res ogromno, ampak še vedno je veliko ljudi, ki so v svoji službi nesrečni. Jaz sem bila 6 let, predno sem začela na svojo karierno poslovno pot, bila 6 let nesrečna. Res. V tisti službi. Zakaj sem toliko časa ustrajala in se je res mogel nekaj zgoditi, sem nekaj zdaj pa dosti. Ja. Ne, ampak dobro, zdaj pa pejva ta časa, ne, še vedno je ogromno ljudi, ki so nesrečni v svoje službe. Ja. Svoje službe nimajo radi. Se pravi, da verjetno razmišljati, kot sem jaz nekoč, ne, v nedelo, ojoj, jutr služba, o grozen, kaj bi da. Zakaj tako dolgo strajamo in kako bi lahko danes tudi moški, a ne, moški mačka, da se mi zdi, smo še več racija, a ne, kako lahko rečemo, pa kaj se mora zgoditi, stop, nekaj bom spremenil. Ja, ja, zelo dobro tisto, vprašanje. No? Bolj, da na to vprašanje ne odgovarjam, ne hecam se. Jaz včasih rečem, če bi bili ljudje res opolnomočeni, da bi res se čutili, vedeli, kaj jim paše, kaj ne, kje so njihove meje, da bi se res znali postaviti zase, da zaživijo neko svobodno, lahkotno življenje in to vse izhaja od znotraj. Mi iščemo te stvari od zunanjega sveta, ampak to ne izhaja nikjer druge, kot od znotraj. A ne? In če bi to znali oni aktivirati ta ogenček znotraj, pa reči, sliši se zakomplicirano, ampak če bi te ljudje, ki so nesrečni, se sam vprašali, prvo vprašanje bi jaz si dala, v bistvu zastavila, zakaj sem tukaj? No, rečva si punca. Eno dekle, ki si zdajle v službi, hodiš v službo že 5-6 let. Tako. In vsak dan kepa zjutraj, grem v službo, vem, da moram to narediti. Kaj misliš, da bi mogla zvedenje, ki ga imaš, in nisi Sara, zvedenje, ki ga imaš, kako lahko to spremeniš, da ne boš še naslednjo leto hodila na srečno službo. Ja. Kaj je tisto? Prvo vprašanje moje je, kaj moraš narediti, da bi služba lahko zamenila? V primeru pa, da to ni možno. Ni možno zamenjati. Kaj lahko ti sam narediš, da bi se v tistem okolju počutil bolje? Tako. Jaz bi začela s to drugo opcijo, ker človeku reči, zameni službo. Ja, to je najlažje. Ne, to je najlažje. To je tak dolg proces, pa rabiš ta denar za to, da se počutiš finančno stabilna, Še ena stvar, oprosti, veš, ti verjetno veš, največji trije stresi, ki jih človek lahko doživi in so največji stresi, so na prvem mestu je smrt, tako. Na drugem mestu je menjava službe in na tretjem mestu je ločitev. Aha, na tretjem mestu je ločitev. Ja. Ali pa si ta dva menjata, ampak to so trije največji stresi, zato je to tako težko, tako da... Verjamem, seveda. Jaz bi se usedla, pa bi napisala zdaj v tem trenutku, kakšne so sploh moje opcije za razmišljanje za neke nove službe, ampak še preden bi pa recimo, jaz bi vedela, da je to zdaj nek proces in zato bi si dala tudi čas. In znotraj tega, te okolice in situacije, v kateri sem, je zdaj edina moja naloga, da oddelam tisto svoje najboljše, kar lahko, da če šef ni najbolj prijazen ali pa okolica ni najbolj prijazna, da jaz poskrbim za svoj notranji mir, to je ogromno globokega dihanja s prepono, s trebuhom, zato da uravnavam svoj živčni sistem, da zjutraj, ko si rečem, moram v službo, da si rečem, grem v službo. Da si že bolj prijazen, že v startu samo rečeš, grem v službo in da tudi sama pri sebi vem, jaz sem se pripeljala do sem z mojimi odločitvami. To je zdaj trenutno moja odgovornost. Jaz sem se predala tej odgovornosti in zdaj jo grem oddelati. A ne, tako kot kar mamica, ki ima mehanga dojenčka, poj ne rečeš, moram po otroka. Po otroka grem.
Mislim, to je moja odgovornost, grem mojega otročka iskati v vrtec. Že sam način, kako se pogovarjamo sami sabo, zjutraj lahko naredi veliko razliko. Recimo, da bi si rekla, v službo grem, sprejemam svoje odločitve do tega trenutka, jaz sem se pripeljala v to situacijo, ni mi najbolj všeč, od tega dneva dalje bom vse naredila korak za korakom, da bom šla v tisto neko zaželjeno smer. Zdaj, 6 mesecev še te službe, 1 leto te službe bom zdržala. Kako zdržim? Tako da vsak dan meditiram, tako da vsak dan vizualiziram svojo novo službo. Ja, men se oglasi. Ne znam. Prvi korak je, da, kako sem rekla, ta meditacija, zdaj nobena znanstvena fantastika. Dihanje, ne? Dihanje, samo dihanje. Dihanje že s tem, da preusmerim pozornost na dihanje. Globoko dihanje, sem rekla, to pomeni, da se trebuh premakne gor in dol. Pljuča so se ti premaknila. To je že narobe. Ne, v redu je. A v redu. To je avtomatizem, tako je. Večina ljudi misli, da ko globoko vdihnemo, naredimo trebuh not, pljuča ven. To je bolj kontra ne bi mogli biti. Narobe, ne? Pljuča so tam, kjer so, glej, trebuh gre ven. In izdih. Popok se, bravo, popok se premakne nazaj proti hrbtenici. In če to naredimo 1 do 2 vdiha zjutraj, preden gremo na poti v službo, že v avtu, ko razmišljamo, kaj me danes čaka, jaz nam zdržala, res, še 1 let, ne me hecat. Sami sebe psihiramo, se pravi, da se prizemliš v tem trenutku tukaj in zdaj. Jaz sem zdaj tukaj. Kaj je v moji kontroli? To, da se pojavim, to, da oddelam tisto svoje delo in da tukaj noter ohranjam nek mir, zato, da imam čisto, bistro, jasno glavo, da se lahko odločam, da lahko čuječe komuniciram. Zdaj, če je nekdo nesramen, se ne rabimo pleti nazaj. Se pravi, samo regulacija vsega tistega notar, kaj se dogaja. In to največja moč temelji na dihanju. Tako. Zdaj, na poti v službo bi jaz še rekla 5 stvari, za katere sem hvaležna. Kaj pa je dober? V tej službi. V celi te situaciji, v kateri se nahajam, ena dobra stvar sigurno je. Potem bi pa zelo veliko delala tudi na samopodobi. Kot ženska sploh, se pravi, da razvijem zdrav odnos do sebe. Ne glede na to, koliko se podcukrano sliši. Če ti ne čutiš te ljubezni do sebe, da rečeš, jaz si zaslužim bolje. Jaz vem, da zame obstaja še neka svetlejša prihodnost. Ampak, Sara, če si cel življenje poslušala, da s tebe nič ne bo, kaj po tem primeru? Počas. Ne? S tebe nič ne bo, lej, ti si to pa to. Pet v službo, ta je čist dost dobra. Ta je čist dobra, kakšna tujina. Kaj bi ti rada, bod hvaležna. Sej, jaz sem tudi mogel, jaz sem tudi mogla. Kakšna tujina, tam so bombe. Mogoče se nekem partnerskem odnosu, ki tudi ni nekega, bom rekla, spoštovane, ljubezni in... imaš otroke ali jih nimaš in mogoče imaš občutek, da si sama na tem svetu s temi svojimi strohovimi, s to svojo žalostjo. Zakaj je to tako težko? Zdaj, če je huda žalost, če so hudi strahovi, huda anksioznost, potem res gremo po strokovno pomoč. Če pa nekako še vseeno verjamemo, da iz dneva v dan so mehne stvari, ki so v naši kontroli, kako jaz izražam svoje strahove, svoje skrbi. Jaz lahko to, če se jaz počutim varno, da v svojem telesu, da to lahko delim na glas, ne glede na to, a me bo drug človek poslušal ali ne, jaz pridem tja pa rečem, jaz danes rabim 10 minut. Tako. Jaz bi rada nekaj delila, to mi leži na duši, dejva mi dva najdeti neko rešitev, če se le da. Jaz sem predana temu delu, ostala bi tukaj, trenutno ne vidim priložnosti za to neko smer, rada bi to in to, želim si, ne vem, izražaš svoje želje, že to ne znamo. Ženske, drage moje, vse tiste, ki poslušate, dejte saj ozavestati, kolikrat na glas sploh poveš, kaj bi rada. Kaj bi rada. Kaj si želim. Kaj si želim. Zdaj, jaz vem, kaj si ne. To mi ne odgovarja. Kaj pa si želim. Tako da, če to imaš lahko pogovor z neko osebo v službi ali pa s prijateljico ali pa s partnerjem doma, pa rečeš, se lahko zelo soočaš s tem, pa rečeš, nekaj bi ti rada povedala.
ne počutim se dobro zadnje čase, seveda iz sebe izhajaš. Uh-huh. Ne, ti si me užalil, zaradi uh-huh. tebe sem uh-huh. taka. Ne. Jaz se ne počutam v redu. Daj mi povej, ko se ti počutiš. Uh-huh. Vidim, da hodva en mem druzga, da se niti ne gledava, da ni tukaj neke komunikacije. Jaz bi zelo rada na tem delala. Uh-huh. Jaz te imam rada. Tako, recimo, to je partnerski odnos. V službi izraziš, rečeš, lej, hvala, ker ste mi dali to odgovornost. Mi res veliko pomen, vidim, da mi zaupate. To moraš ljudem pa še malo, veš. Ja. Malo še dodat, uh-huh. da malo zbusta svoj ego. Ja, tako da reče, ok. Leče, lej, jaz moram biti iskrena, ker edina na ta način sem lahko uh-huh. učinkovita, produktivna in vrhunska na svojem področju. Trenutno mi ta pozicija v tem projektu ne odgovarja. Mislim, da ni to zame. Iskreno, jaz sem pripravljena se potruditi, ampak ta moj trud, vem da bo, a ne, ja, vem, da jaz ne vlagam srca in duše v tisto nekaj, kar delam. Viš, jaz lahko rečem, pa vidim neke opcije, pa rečem, kaj pa, če bi jaz probala tukaj? Uh-huh. Jaz vem, da ne more šef poslušati 200 vsak od zaposlenih, ampak da bi saj na tak način iskreno izražal, bi bilo že drugačne. Bi potem človek rekel, vse človek na drugi strani reče, wow. Tako. Kakšna iskrenost. Povedala je. Povedala. Jaz sploh nisem vedel. Se nisem vedel. Sploh nisem razmišljala na tak tako. Način. Ne? In dober vodja bo to poslušal. Jaz seveda bo slišal. Potem bo pa rekel, aha, tazga delovca se jaz zaslužim na tem in tem mestu, tako. Kjer bo ona pa je pripravljena dati še več. In potem, ko ta človek tukaj vidi, da je cenjen, da je spoštovan, da nekako pripada, a ne, mogoče takrat na to neko pozicijo, potem bo pa še več dal. Tako. Da mu rečeš, wow, glej, ko ti gre tukaj dober. Tako. Ampak ljudje trpijo in obeden ne pove na glas, niti da trpi, niti mm-hmm. kaj si želi, mm-hmm. niti ne verjame v to, da je sprememba je mogoča. Mm-hmm. Spremembe se ne bojo zgodile čez noč. To so menički koraki. Kaj lahko danes pogooglam? Koga lahko danes kaj vprašam? Koga že poznam, ki je na tem mestu, v taki službi, tako. Ki mi lahko da nek nasvet? Kaj jaz lahko naredim sam za svoje lastno izobraževanje? Kaj se lahko danes sama naučimo? Kakšne druge talente, ki niso povezani s tem? Tako. Kaj jaz, ali pa, kaj pa res srce in duša tako, da zaprem oči in da rečem, če bi bila mehna punčka in bi imela magično palčko in bi si želela na tem svetu, na nekem področju dati sebe, kaj bi to bilo? Tako. Da lahko sanjaš, da imaš odprte strehe, da ni tukaj, mislim ja, da ni strehe nad glavo, da lahko res rečem, kaj je zame mogoče. Najboljš. Kaj je mogoče. Jaz bi tudi... Psihološka tehnika, ki zelo pomaga pri tem, je, da izraža želje v tretji osebi. Dobro. Tako da bi ti jaz rekla, Saša, veš, kaj si Sara res želi? Aha, zanimivo. A si to veš, kaj? Ne, tega ne poznam. Da rečeš, ok, veš, kaj si Sara res želi? Sara si ful želi, da bi šla malo večkrat s prijateljcem na kavico, aha. pa Sara si noro želi. Sara si želi. In to se da že kar, a veš, ni jaz. Včasih, ker ljudje se počutijo... ali sebične, ali nevredne, da izražajo želje, pa rečeš, ja. Kaj pa si Sara želi? V tretji osebi, ne? In je ful lažji. Ali pa vizualizacija, da se predstavljam v bolj pozitivnem okolju, ker jaz res si daje možno, da dosegam svoj potencial. Recimo, vizualizacija je taka. Tako. Pa je pravijo, najhujša stvar, veš kaj pa? Najhujša. Mislim, najbolj taka morbidna. Je pa, da narediš vizualizacijo, zelo, zelo močna, ko se ti danes kot oseba obiščeš, tako kot v domu za ostarele, en dan pred smrtjo ali pa eno minuto pred smrtjo. Aha, obžalovanja. Ja. In ti v bistvu greš potem gledati za nazaj iz te perspektive. Kaj v življenju nisem naredila. Kaj nisem naredila. Uh-huh. In zakaj? Uh-huh. Ker konc koncev nas, če stopim to gled ne bo več. In gledaš za nazaj, imaš perspektivo in mogoče tudi slišiš navodilo te stare Sare, kaj bi ona men rekla za nazaj. In se malo se prebudiš in rečeš,
Škoda. Zakaj, ne, zakaj nisem probala? Zakaj nisem probala? To je to. In pa prideš nazaj v mlado telo in rečeš, akcija. Nočem enega dneva. To je točno to, če se mogoče jaz navežem. Ja. Nekaj sem prej rekla, da sem bila 6 let nesrečna v eni službi. Zgodil se je res en moment. Ja? En tak res moment, ko sem rekla, jaz ne moram več. Okay. Ne moram več, takrat burnouta ni bilo. Ampak tako sem rekla, jaz ne moram več, jaz bom dala odpoved. Ne? Tega to jaz zelo odsvetujem, ampak nisem dala. Jaz sem zvizualizirala, jaz bom zdaj poslala en CV in dobila bom tisto službo, ker sem hotla še enkrat, prvič v življenju pa zares delati kot socialno delo, kakor sem skozi delala v HR-u. Jaz sem tisto zvizualizirala in sem to službo dobila. Okay. Bravo. In jaz sem tja hodila eno leto v službo in potem sem rekla, kaj bi Saša delala, kaj bi Saša delala, da bi bila končno srečna v svoji službi. Jaz sem bila še vedno, ni bilo to. Ne? Kaj bi jaz delala? In prva misel, se nič ne znam. A res? No, ja, spet. Nič ne znam. Aha, pa se to vsi delajo, vse iskanje službe, se to je pa res tako. Ne? To že cel življenje delam, ampak in potem je enkrat moj mož rekel, ne? Ja. Je rekel, lej, ti cel življenje že delaš, pomagaš ljudem iskati službo. Deli to. Okej, bom delala to. In potem sem jaz tako razmišljala, kje bi jaz videla v tem smisel. Okay. A ne? In zdaj, če gremo nazaj, a ne? Oziroma naprej, jaz sem ta zaposlitveni portal, zdaj bo že 15 let. Bravo. A in jaz sem, bilo je težko. Ogromno nekih, bom rekla, nekih ovir, trnava pot, ampak kljub samo našla sem si posel ali pa delo, v katerem vidim smisel tudi, ko je težko. Tako. In če se zdaj postavi v tisto, kar si ti prej rekla, ne, ti z dom zostarela, a ne? Saj probala sem. Bravo. A ne, saj probala sem. Ja, ja. Ker moje, jaz dosti tako razmišljam, tudi, ko mi ljudje povejo, jaz ne vem, kaj bi rad delal, a ne? Ja pa, povej, kaj bi rad delal. Najprej se odloči, kaj bi rad delal, potem pa probaj, kaj ti bo v življenju žal, če ne boš probal. Tako. A ne, in jaz, ko sem začela na to svojo poslovno pot, vedno sem si mislila, vse, če mi ne bo uspel, še vedno grem lahko tja v službo, še vedno grem lahko to delati, še vedno grem lahko to delati, ampak saj probala sem in da si naučitam, da tega nisem rekla. Bravo. Ampak je treba pa to res velik moči, pa pri sebi vidim, da moraš biti res, ljudje smo različno na dnu, ne? Eni bolezenski, drugi tako, ampak jaz sem bila v tistem svojem dnu, ko sem rekla, tako več ne gre. Ja. Dva majhna otroka, 6 let stara, sem rekla, da utamela 2 otroka, še naslednjih 10 let nesrečno mamo, samo zaradi službe ni vredno. Ja, bravo. In sem se odločila. Čestitam. In sem šla v akcijo. Točno tako. Jaz, kakšna inspiracija za vse najne poslušatelje. Tako se, to je edini recept. Zdaj, če, ko človek reče, joj, jaz res ne vem, jaz sem vam dala zdaj te 4 nasvete. Začni s tretjo osebo. Saj začni pisati, približen, kaj si želiš, kakor da Božičko pisala. Želim si, ne zdaj točno kašno službo, ali pa saj želim si delati v takem okolju, ker so ljudje, taki, kakor jaz, ki so radovedni, ki so samoinicijativni, ki delajo na projektih različnih, ki delajo s tujino, ki je mogoče malo še mednarodnega noter, okolja, recimo. Lahko opišeš energijo, lahko opišeš okolico, ljudi, sebe, kako sebe vidiš. Tudi neke talente, ki jih imaš v prostem času. Talente v prostem času. Kaj jaz, o čem pa sem dobra? Kaj gre meni dobro? Včasih rečejo, pejt nazaj v otroštvo, ko si bil star 5, 6, 7 let in se spomni, kakšne igrce si se igral. Tako. In recimo, iz tega ven tudi lahko zelo veliko povlečeš. In rečeš, aha, škaj sem drugače v otroštvu, res ful rad delal. Potem poslušaj druge, starše. Ne vem, mami, kaj, nas ti kaj videla v meni, kaj mene privlač? Kje sem jaz najbolj blestel? Kaj meni tako dušo napolnil? In potem počas pišeš, kreiraš, imaš že neke istočnice. Verjemi. Nekaj boš najdol, ne? Ka boš na tej poti, boš tudi privlačil take ljudi. Pa kakšna vizualizacija še vmes, zato da naravnaš možgane,
da vidijo te priložnosti. Ker ljudje, ki so tako zabedirani, nesrečni, zakrčeni, ne vidijo tega. Ne? Ne vidijo. Ne glede na to, a se situacija pojavi, možgani niso dovzetni. Nekdo ti lahko celo reče na glas, hej, veš kaj, tam se je odprla ena nova firma, ene pozicije, pa ti to samo preslišaš. Če si ti vnotr v procesu iskanja z vizualizacijo usmerjena, kam bi šla, kako bi ne bi to zgledal, bi ti slišala to čist na drugačen način, pa rekla, oh, wow, daj mi malo več povej. Bi zagrabila mogoče to informacijo, bi videla kakšen oglas. A ne? Zato je to notranje delo toliko pomembno, tako zelo pomembno. Potem pa enkrat, ko se odločiš, kje vidiš ti smisel svojega življenja, zakaj pa še vseeno vsak dan boš vstala iz postelje. Življenje je toliko lažje. Tako. Pa včasih je, a ne, zdaj vsak misel, a ja, zdaj pa, kaj imaš smisel v življenju, pa poj tako. Ne, naporno je, izzivi so, ampak samo lažje greš čez te ovire. A ne? Tako da, to nič ne pomeni, da si poj brez izzivov. Ampak greš naprej, ker veš, kaj je tvoje poslanstvo. Tako. In zdaj, evo, ko so samo že pri tej točki, samo še eno vprašanje, recimo, da si odgovorite, če ne veste, a trenutna situacija je za vas ali ni, se samo vprašaš. A mene ta vizija firme, sebe znotraj te firme, a mene ta vizija vleče za sabo po tleh, kakor no, pejmo v to smer, gremo tako, prav vleče po tleh. Tako. A te žene naprej. Tako. Žene naprej pa pomeni, da ti sam korakaš. Tako. In zdaj, če te ta vizija vleče, to bo dolga, težka pot, ker boš rekel, ja, res, ja, to moram. In boš kot ena žrtev tam, kaj te vleče. No, pejmo še malo, pa malo po hribu gor, kao še težji, pa po hribu dol, pa te opremetavali. Če pa ti sam korakaš, samo iniciativno, pa verjameš, veš, kaj je tvoja naloga znotraj te firme, kaj je večje poslanstvo te firme. Tako. Potem boš pa videl tudi ta večji smisel, ali pa če svojega še nimaš. Tebe lahko vodja v firmi prepriča, zakaj je ta vizija pomembna. Če imaš pravega vodjo, ti bo prodal idejo, pa bo rekel, glej, tole naše poslanstvo je noro pomembno. Glej, kako mi spreminjamo svet na bolje, kaj mi omogočamo ljudem. In vidiš smisel tega. In potem ti vidiš ta smisel, potem pa še znotraj tega okolja vidiš svoj doprinos. A ne? Če nimaš tazga vodje, boš bolj težko, ne? Ja. Boš težko najdu neko notranji smisel, ne? Ja, a ne, tako da že to bi ful pomagal. In zato jaz vsaki firmi recimo tudi rečem, dejte se osredotočiti na te človeške veščine, na to energijo v prostoru, ki jo imate iz dneva v dan. In to, če se ustvari taka okolica in vodja, da prevzame to neko vodenje, načuječ, samozavesten, ampak prizemljen, sočuten, dostopen način. Čustven. Srčen. Srčen. O tem se danes veliko govori, o tem srčnih vodi. Ja, se res. Pa mogoče... Je vse mogoče, no, za firmo, za zaposlene, burnoutov now, noben ne bo zapustil firme. Tako da mi vsi iščemo, kakor, a ja, več denarja nam bo pomagal, da bomo zboljšali firmo. Ne, energijo znotraj firme. Je treba izboljšati, da smo lahko še boljši. Ja, seveda. Pa da jaz poj samo iniciativno pridem tja, pa rečem, ne, to pa ni v redu, dajmo mi to spremeniti. Tako. Če nimaš ti tazga okolja, boš ti tam prišel, check the box, naredila sem, grem domov. Po liniji najmanjšega odpora. Ja, ne, in se potem čudimo, zakaj ni te motivacije. Lahko pride tudi tako, da ti prideš v okolje, nek res napolno naspidiran delavc, pa rečeš, jaz vidim, kam bi ta firma šla. Če si toliko ambiciozen, da vidiš se sebe tudi na neki vodilni poziciji. Sam, če si osamljen v tem podjetju, potem ne bo nič. Ne, to ne bo nič. Potem je pa fino, da vodstvo reče, veš kaj, mi si zaslužimo malo bolj prijazno delovno okolje. In danes je to toliko bolj pomembno, kot kakor kadarkoli, ker ljudje se mi zdi, hočejo živeti kvalitetno življenje. Tako. Pa zdaj, ko si glih to omenila, kvalitetno življenje, bi se mečkam dotaknila,
Ko smo se pogovarjali, sem opazila, oziroma rekla si, da delaš veliko s to Z generacijo. Uh-huh. Zakaj pa ta Z generacija tako drugačna od te generacije, katere predstavnica sem jaz? Oni pa želijo živeti drugače, ali se motam? Ja, tako je. Jaz opažam. In delati drugače. Delati sigurno drugače. To pomeni tudi ne cel dan, to pomeni bolj kvaliteta kot kvantiteta. Uh-huh. Jaz zelo verjamem v kvaliteto dela. Zelo težko, jaz priznam, jaz 8 ur na dan nisem produktivna. Uh-huh. Nisem. Jaz imam zjutraj svoje ure od 8 do 12, ker naredim čisto vse, potem pa ne vem, brišem e-mail, pa delam kakšne take manjše stvari. Ampak tudi drugem. Delaš, tudi to ne, je delo. Ampak ni vem, tako zbrano ali tako. Pa ni mu tako mentalno utrujajoče kot ta prvi del tako, dneva. Tako. No, tako da oni to recimo vidijo, da tukaj vidim veliko prednosti. So v svoje glavi, imajo svoje vizije, vejo, kako bi doprinesel tem svetu. Na drugi strani pa tudi vidim, nekatere, ki pa niso pripravljeni vložiti več. Uh-huh. Priznam, zdaj, uh-huh. Jaz vem, da se eni gibate tukaj, drugi mogoče ne nam bo kdo užaljen, ampak uh-huh. Vidim tudi, se pravi, kakor to mi pripada, to mi dej, tako. Vložiti pa nisem pripravljen veliko. Uh-huh. Smo si ljudje, potem tudi smo si ljudje. Smo, ampak vse mislim, da so vse generacije. Vsaka generacija. Tako da tukaj pa verjamem, da nekdo reče, izpoh tiste starejše generacije, pa ti veš, koliko sem jaz naredil za to. Jaz kot športnica uh-huh. vem, koliko je truda in časa potrebnega, uh-huh. zato da ti dosežeš nek uspeh. Uh-huh. In uspešno delo na katerem koli področju ne pride brez vloženega truda in včasih kakšno uro več, uh-huh. kakšno minuto več. Uh-huh. Da ne gledam na uro, kdaj konc treninga. Jaz trenerja prašam, ali lahko narediva še tako. Par štartov in obratov, ali pa dej me poglej, ali pa dej me snemej. Pa čeprav je 10 minut čez. Uh-huh. Uh-huh. Tako da včasih je treba vložiti tisto nekaj, ampak veš, zakaj to delaš. No, tako da, se pa veselim. Se veselim mlajših generacij, sicer bomo šolski sistem mehen mogli spremeniti. Kaj konkretno pa delaš ti zdaj le z mladimi? Z mladimi imam jaz te svoje online programe, uh-huh. to so spletni programi. A to so predvsem športniki ali tudi? Vsi različni performeri. Uh-huh. Imam baletnike, glasbenike, uh-huh. učence, študente, nidani. Imam skupino, ki so stari od 25+, uh-huh. pa ni konca. Pa od 13 do 24. Uh-huh. In sem zelo, zelo ponosna na ta program. 6 tednov smo skupaj, čeprav je online, je zelo interaktivno, zelo fino, no, če koga zanima, me to se lahko to najde na moji spletni uh-huh. strani. Ampak gre se za opolnomočenje ljudi. Na to sem želela vprašati. Uh-huh. Za opolnomočenje ljudi na tak način, da res treniramo psihološko odpornost. Uh-huh. To je 6 tednov dolg trening možganov. Uh-huh. Trening tele mišice, zato, da potem človek lahko bolj ali oddela tisto svoje najboljše, kar lahko, recimo balerina uh-huh. ali pa kakšen glasbenik na odru, športnik ali pa učenec, preden gre pred tablo, ali pa imam učiteljce, imam zdravnike, imam gasilce. Naprimer, konkretno zdravniki. Ne? Ja, zdravniki. Oni so študirali medicino, oni to vse poznajo, ampak na kakšen način pa jim ti lahko pomagaš, da so oni še boljši pri svojem delu, v svojem življenju. Kako to zgleda, no, če mi poveš? Zgleda tako, da 6 tednov, recimo nekdo, ki se pridruži mojemu online programu, 6 tednov meditira. Šesti teden je še vizualizacija. Tako da, šest tednov je samo spozi meditacijo. Ja, okoli 50 posnetkov poslušajo v 6-tedenskem programu. Enkrat na teden imamo 2-3-urno predavanje na to temo, se pravi, ali je to trening fokusa, prisotnosti, uravnavanje uh-huh. živčnega sistema, potem imamo regulacijo čustev, zavedanje misli, obvladanje svojega telesa, zavedanje telesa, pa vizualizacija. Tako da najbolj ključne življenjske veščine, ki jih rabiš, da zbistriš z glavo za kognitivno, uh-huh. boljšo kognitivno kapaciteto in da tudi opolnomočiš telo, da je zdravo, da če te križ boli, da ne čakaš tudi 3 mesece, ampak da kaj narediš na tem. Samo ozaveščanje, bolj ko je človek buden, oklopljen, priseben, uh-huh.
hitreje prepozna, kaj se z njim dogaja, hitreje se lahko tudi odzove in si pomaga. Recimo, če so to pa, recimo, kirurgi ali pa medicinske sestre, kdorkoli, ki se ukvarja res stresnimi situacijami, ne naspani, potem je pa performance v njihovem delu ključen. In to je najprej skozi meditacijo. Ja, to je trening, to je, vse je trening čuječnosti. Trening čuječnosti se lahko zgodi iz dneva v dan, jaz pa ti sva zdaj recimo lahko kdaj pozorne na najno držo, to je tukaj in zdaj, ali pa na dihanje, zato da projiciraš lep globok glas. Lahko je pa to formalni trening, to je pa meditacija in to je kakor če bi tale predel možganov dvigoval uteži. In ti meditiraš zato, da ohranjaš nek notranji mir, zato, da znaš preusmerjati pozornost, zato, da znaš tudi razviti fokus, osredotočenost. To se vse trenira. Kaj pa, če nimaš časa? Maš. Misliš, da ga nimaš časa. Zdaj si umenila zdravnika, potem pa poglej, medicinsko sestro. Poglej, koliko ur na dan swipaš pa scrollaš. Eni tisti, ki swipate pa scrollate, poglejte, koliko ur na dan ste na telefonu. Ja, grozljiv, ne? 3 minute. To je lahko 3-minutna vaja. To je 3-minutna meditacija, ki je lahko kakršnokoli meditacija oddihanja, sicer druge vrste meditacije, a ne? Lahko na moji spletni strani najdete. Koliko vrst meditacij pa ti izvajaš? Ja. Jaz izvajam meditacije čuječnosti. To so recimo čist bazične, klasične meditacije, kjer preusmerjaš pozornost ali po telesu, ali se fokusiraš na dihanje kot neka tista točka, ko se vračaš k njej. A ne? Ker midve, če bi to naredile vajo, bi videla, koliko hiter pozornost odide nekam drugam. In potem se vrneš nazaj k dihanju. Pa spet vidiš, da te ni, pa se spet vrneš nazaj. Pa spet prisotnost je to pomembna za psihološko zdravje, da znamo biti tukaj in zdaj. Tako, fokusirani. To je, ne, fokusirani zato, da smo lahko učinkoviti, ampak zato, da smo res prisotni. Redko kdo dan zna biti res prisoten. Sej težko. Jaz sem brala eno, pred leti, no, sem brala v časopisu, da je današnji človek okupiran v enem dnevu s toliko informacijami, kolikor jih v človek pred 2000 leti za celo življenje. Ja, točno. Koliko je to, ali pa pred 500 leti, koliko je to enih motenj, kako težko se skoncentrirati na tukaj in zdaj, tako, kot ti tukaj, govoriš. Ali pa distrakcija. Konstantno nekdo išče tvojo pozornost. Ali reklame, ali klici, e-maili. In smo raztroseni, razpršeni na vse konce in kraje. In to je tisto, kar najbolj povzroča človeku stres. A ne? Prav, mi smo delali z raziskovalko zelo fino v San Diego, gospa Amishi Jha. Ona je prav naslov dala študiji stresiran um je raztresen um. Bravo. Se pravi, ko smo mi, to je prav bil naslov bil študije. A stressed mind is a wandering mind. A ne? In če človek ne zna iz prihodnosti, ko se projicira tja, prideti nazaj, ali pa ko se ujame v preteklosti, prideti nazaj sem, se ujamemo v teh filmčkih, ki lahko zelo škodujejo. So lahko produktivni, ampak večinoma v času stresa pa zelo škodujejo. Tako da, to vas vabim, dejte. Ali pa gledajte 3-letne otročke, mogoče se spomniš, kako so bili 3 leta stari. Kakšni smo bili, ne? Koliko so to prisotni na bitja, že sama po sebi. Tako da, čim več naj vas zanimajo res te notranja orodja in veščine, ker to enkrat, ko začneš obvladati, natreniraš. Že po 6 tednih, mi smo delali raziskave, v bistvu 6, že po 4 tednih, kaj smo mi v bistvu delali? Mi smo Navy Sealce, Marince, to so ameriški vojaki, potem olimpijske športnike in kampus študente, smo dali skozi 8-tedenski trening čuječnosti. Mi smo skenirali njihove možgane na začetku treninga, potem smo jih dali skozi 8-tedenski trening čuječnosti in spet skenirali možgane. Nekatere smo tudi po 4 tednih že skenirali, da smo videli, kako napredujejo. Že po 4 tednih se spremeni funkcija in struktura. Bravo. Že po 4, po 8 tednih to zgledajo čist drugi možgani. Kakor če bi drugo osebo pogledal. Toliko se spremeni struktura in funkcija v smislu, da človek res trenira psihološko odpornost. In ta mišica tukaj noter, ko je budna, ozaveščena, a ne, potem reče telo,
aha, se me ne napada le, vse je samo en sestank. Ti kar naenkrat pridobiš neko sposobnost samovladovanja in ti lahko iz tega obvladaš katerokoli situacijo, v kateri se nahajaš. Če je človek nesramen, pa če si ti buden, mu lahko rečeš, da si danes v redu. Tako, točno tako. A veš, ti ne rabaš čustveno se opletati v karkoli, v poročila, v tiste ljudi, ki te tam upravljajo, v šefa, kaj slabe volje. Ti imaš tisto moč znotraj sebe, da si ustvarjaš to. Ali pa tudi, če te odnese, pa če te žalost preplavi, v redu, kar naj te, to so super sporočila. Nujna v bistvu sporočila, ki ti nekaj sporočajo. Ampak ta žalost je lahko z mano 5 minut, lahko pa 1 uro. Se sami odločimo, ne pogovarjamo se o žalovanju. A ne? In zato so meni človeški možgani tako fascinantni, ker se res dajo preoblikovati. Tako. In to celo življenje. A ne, celo, ma tudi, če ste stari 80, 90, pa tole poslušate, je rečete, možno. Še imam čas. Še imam čas. Še imam čas. Še lahko spremeni svoje življenje. Ne? Ja. Na boljš. Ne? Na boljš. Z mehnimi spremembami, vajami. Ena vaja hvaležnosti na dan, en globok vdih. Jaz bi mogoče še zdaj vprašala, se veliko, ko si glih omenila besedo hvaležnost, ja. Ne? Pa veliko se zdaj pogovarjamo, kam ta svet gre. Ne? Ja. Se pravi, na eni strani hvaležnost, na drugi strani se mi zdi pa, da kaj ti misliš o tem, smo v zdelvenem obdobju, se mi zdi egoizma. Ja. Kam to pele? Ne? Kam to pele z vidika človeških odnosov, mene, samo jaz. Ne? Kaj ti misliš o tem? No? Jaz imam izredno srečo, da se z krasnimi ljudmi družim, ker tukaj tega ne opažam toliko veliko. Sem pa seveda ozaveščena glede tudi mlajše generacije. Na žalost je čisto premalo povezovanja. Gre se vse samo, a ne, kaj bom jaz mi od tega, kaj bom zdaj jaz, vsi mene glejte. Redko kdo pa vpraša, kaj pa jaz lahko dam, komu tako. Lahko kaj pomagam, kdo potrebuje mojo pomoč. In ljudje smo primarno napeljani tako, da si en drugmu pomagamo. Se tudi ne bi preživeli. Točno tako. No, in zdaj, ko je, a ne, so ti uspehi lahko tudi kdaj bolj instant, pa je to vse prek socialnih omrežjih, pa vsa pozornost name, pa koliko imam lajkov, koliko imam swipov, koliko imam komentarjev, te hiter lahko odnese v tisto smer. Jaz še vseeno verjamem, da vsak od nas, ko je v stiski, recimo, če pride tak človek v stisko, hiter vidi, da rab pomoč in sočloveka. Ali pa, da je osamljen. Človek se lahko, ne glede na uspeh, počuti tudi zelo osamljenega. Žensko osamljeno. In hiter potem tudi ta človek vidi, da ta recept za življenje ne deluje. Tako. In hitro tudi taka oseba potem reče, ja, so odnosi so pomembni. In takrat tudi vidiš, kakšne odnose si imel, kakšne ljudi okrog sebe si imel takrat in kakšni ljudje se ti ostali danes. Tudi. In s temi odnosi se pravi, tako kot si tudi prej rekla, kvaliteta. Ne? Ja. Bolje imeti manj prijatelj, pa s kvalitetnimi ali pa kvalitetne odnose s temi prijatelji, kot pa imeti ogromno prijatelja. Da boš videl, tako. V bistvu posebna sreča. Ne? Se mi zdi, da tako, no, bom jaz rekla, da danes ni vsi ljudje, ampak da nekdo narobe razume, ampak tako veliko nesrečnih ljudi, kot jih je danes, se mi zdi, da jih še ni bilo. Ja, to je res. A se tudi tebi tako zdi? Ja, seveda. Se jaz tudi razumem nevropsihologijo, ki za tem temelji, ker smo konstantno, zdaj res, obkroženi s temi impulzi. In te impulzi, recimo, če so midve na telefonu, pa če gledava na Instagramu, a ne, skos ti dobivaš neka darilca. O, še en swipe, kaj bo novega, In to je ta anticipacija, v kateri se izloča dopamin. Se pravi, a ne, jaz ko vzamem telefon, da pogledam, kdo mi pisal, to je tisto. To je ta dopamin. Ta hormon entuzijazma, sreče, zadovoljstva, ki pride. Jaz enkrat, ko poj odprem inbox,
pa preberem te message, nisem več toliko srečna. Ja. Ampak takrat, ko... V te anticipaciji, a ne? In zato, ker jaz skozi imam lahko te trenutke, kaj bo na televiziji, kaj bom lahko gledala, a ne? Potem v normalnem življenju, ko gledaš drevesa zunaj na svojem balkonu, terasi, vrtu, kjer ko si ali pa si v hribih, možgani, sicer v naravi, ko smo, hvala Bogu, poj telo reče, oh, dobro je. Koliko sem hvaležen, da si me sem pelil. Da sem me sem pelil. Ampak recimo, ko hodeš po mestu, pa to, pa se poj zaciklaš noter v ta ekran, ne vidiš sveta okoli sebe, ne slišiš ljudi, se zaciklaš v svoje negativne misli, skrbi, dvome, različno, ja, samo kritiko, potem skr ne greš ven iz tega, ja, in si kukar zaprt v nekem oklepu, v nekem zaporu in še kar iščeš, a kdo me bo imel rad, bom dobila ta like, bom dobila ta komentar, a ne, sploh mlada generacija in zato nujno se revolucija tukaj mora zgoditi, da mladi čim manj časa preživljajo na socialnih omrežjih, ker je res destruktivno za razvoj možganov. In potem, ja, če skozi iščeš ta impuls, ki ga v normalnem življenju iz dneva v dan manka. Ni dovolj. In ker ni tizga, a ne, dopamina, da bi takole prhajal, hiter rata, a ne, neko stanje žalosti, ki se lahko potem dolgotrajno spremeni v depresijo. Sploh, če sem jaz željna te potrditve od odzunej in skozi to iščem. Ja. Zdaj bi se tukaj mogoče navezala, si ti brala knjigo Digitalna demenca? Si jo prebrala? Ne, ampak mi pa ful znana. Ja, jaz sem to knjigo prebrala pred leti in točno to, kar ti govoriš, to v tej knjigi piše, da se bo to zgodilo z generacijo, ki je zdaj, bom rekla, tam staro okrog 30 ali malo več, kaj se bo zgodilo čez 20-30 let s to generacijo, oziroma še s te celimo mlajšimi. Se pravi, ki so skos na telefonih, ki imajo skos usmeren ta fokusa. Ne? Ta avtor zelo dobro piše, kakšna generacija prihaja. V bistvu žalostno in v bistvu strašljivo. Prihaja generacija mladih, da on so mladi, se pravi, pri svojih 50-ih bodo slabovidni, dementni, debeli, nesrečni, ravno zaradi tega, ker jaz celo življenje samo to. Ja, čist možno. Ne, tako. Pa čustveno, sigurno, manj stabilni. Tako. Zato, ker, točno, jaz to verjamem. Jaz sem tako optimist, jaz upam, da se to ne bo zgodil, ampak vsakič, ko potujem, kamorkoli gremo na neko družinsko potovanje, je najhuje še to, da to so 5-6 let stari otročki, nekateri tudi v vozičku, komaj so se usedeli 6-mesečni. Pa že na telefonu. Pa na telefonu, ne, na iPadih, na ekranih. In recimo cela družina, tri otroci, starša, vsi med večerjo na ekranih. No, to je realnost, ki jo vidimo vsak dan, tudi doma. Slovenija presežemo, oh my god, nam gre tok dober. Prosim, Slovenci, držimo se tega, da otročki za mizo imajo en avtoček. Tako. Pa se igrajo s tem, moj otrok je bil edini v celom rezortu s tem avtočkom, z Lego kockam, ki je šel brum, brum, gor pa dol, ali pa njim barvice, da malo rišajo. No. Na ta način razvijajo tudi čuječnost. A ne? Mi se vidimo, mi se gledamo. Otroci tudi lažje razvijajo čustveno inteligenco, ker vidijo obraz svoje mamice. Tako. Tudi mamice so danes, ko vozičkajo na telefonih. In otroček nima več stika z mamico. Tako da, Jaz upam, da se bo ta era tega kmal zaključila. Ja, ker bomo videli, kam nas vodi. Da se bomo ljudje začeli spet pogovarjati. Da se bodo mladi začeli pogovarjati, mogoče, da zaključujeva. Zanj sem bila v hribih. Res. Meni je kar srce pelo. Koliko je bilo to mladih? Super. Res, tako toliko stari, ka moj otroci, 21 let. A ne, hodili, se pogovarjali, imeli tiste kuške s sabo, ampak vse, a ne, kartajo. A ne? Jaz tu samo take poznam. Ja, kar kartajo. In jaz sem rekel, wow, lej. Jaz sem prav vesela, da na mladih svet stoji. Ja. Ampak jaz upam, no, vse prav, da gre družba naprej, da smo digitalno pismeni, da spremljamo tehnologijo umetne inteligence. Ampak da ostajamo v svojem bistvu pa ljudje. Da ostajamo človečni pa srčni. Pa Sara mogoče, da zaključva še eno sporočilo, tvoje sporočilo vsem najnim poslušalcem pa gledalcem, kako, tako sva brej, ampak sem nek povzetek,
kako biti srečen. Sreča je tako zelo relativna, to je Eva. Ampak kako biti zadovoljen v službi, kako usmisliti svoje življenje v tem delu, kar se karijere tiče ali pa poklica tiče. Ali pa mogoče tudi, če kakšen mlad posluša, kako izbrati poklic, v katerem boš videl smisel. Kaj, a je mogoče ene tri stavke? Kaj, kako čemu slediti? No? Ja. Kratek povzetek. Čist kratek povzetek. Res, dejte, saj, če ne veste še odgovora, dejte si možnost sanjati, upati, biti drzni in verjeti globoko noter v sebi, da, da to pot boste našli. Samo pejte na to pot, raziskujte, bodite radovedni in še vseeno, ko bo tukaj noter vse na mestu, pa da boš sam za svojo srečo poskrbel. Ker res, ja, ta sreča, če sam za njo ne poskrbiš, je ni. A ne, da najdeš ta svoj notranji mir, zadovoljstvo. Zadovoljstvo, da rečeš, zadovoljna sem sama sabo, ponosna sem nase. Za tiste mečkene stvari, se še nisem mogoče kaj velga v življenju dosegla, ampak sem ponosna, da sem danes 10 minut googlala, pa ponosna, da sem poklicala nekoga, ki poznam od mami, prijateljcev, ki je na tej neki poziciji. Sem mečkene korake in potem, verjemte mi, vse se bo odprlo, odgovori bojo kar prihajali, ampak sam prepuste si, tako dovoljte si iti. Na to se pravi, začeti verjeti vase. To je... Pa ta star pregovor, kaj se tudi pogovarjali. Ja. Verjetno res kar drži. Vsak človek je svoje sreče kovač. Res je. Samo odločiti se je treba. A ne? Vedno ni lahko, so tudi prepreke, ampak sam verjeti v ti svoj cilj in iti dalje. A ne? In pot se bo našla. Če ne gre čez, čez vrata, gre pa bo čez, šlo pa drugi, čez oken. Ja, pa okol kamnov, pa čez reko, pa samo toliko, da imaš neko vizijo, kje pa si ti želiš biti. Tako. Pa to, če točno ne veš, kje in kako, v kjeri državi, saj s kašnimi ljudmi, s kašnim svojim doprinosom, kako sebe vidiš v tisti situaciji, verjemte mi, življenje samo pripelje potem te priložnosti. Tako. Ampak upajte si iti na pot tako drzno, odločno, suvereno. In če to spade z glave po enem dnevu, po dveh dneh, spet se nada. Kaj, napisati? Napiš. Nujno, napiš, hvala. Napiš si hvala. Na listek, daj si v denarnico, daš si gor, lahko si daš na ogledalo, lahko si daš kamorkoli, če ti je naroden, da kdo vidi. Si pa skri nekam, pa si vsake to čas odpri predal, pa si tja not pogleda. Tako. Drži, zato sem jaz tudi to mojo, svojo namizno igro točno na tak način oblikovala. Aha, ti imaš to še to namizno igro? Sam to, da povem, vse, kar si zdaj umenila, je v tej škatli. Aha, jaz v tej škatli. Ja, jaz sem celo naredila take kartice, da si potem lahko napišeš na svojo kartico svoj cilj in imaš to kartico v denarnici, si nalepaš na ogledalo v kopalnici, pa si daš v... Se, ja. Ampak ja, se pravi, jaz za nekoga, ki ne ve, kje začeti, sploh ne ve, to ti bom takole odložila, sploh kje začeti, sem zdaj oblikovala svojo skupino, orodje, psihološko orodje, ki se imenuje od sanj do cilja. Se pravi, res, da levo, napiši in ustvari svojo prihodnost. Bravo, to je to, kar sva se pripravila. To je to, zato sem hotela s tem zaključiti, zato ker sem, a veš, zato ker vem, da nekateri ljudje rabijo sam, kje zdaj začeti, s kašnim orodjem, kako, kaj. In če ste čist zgubljeni, potem sem zanalež naredila to orodje v obliki namizne igre, zato da vam je ta material bolj prisrčen, dostopen, razumljiv, ne rabiš nobenega predhodnega znanja. Samo odpreš tole ploščo, tole ploščo odpreš, kartice postaviš in greš na čudovito popotovanje, ki ti pomaga, da na pravilen način zastaviš cilj, potem ga pa tudi uresničeš s treningom možganov in ko prideš do ta zadnje točke, lahko tudi dobiš vse moje meditacije, vizualizacije in si pomagaš ustvariti svojo prihodnost. Bravo. Tako da evo, zato smo potem to naredili, da ljudem pomagamo na tej poti, da je neko, da ni knjiga, da ni... Da je nekaj simpel. Da je simpel, da je igra. Bravo. Ja.
Tako da, nič, Sara, počas bova zaključila s tem najinim pogovorom. Res hvala za vse te izčrpne informacije. Moram reči, da sem tudi jaz danes veliko naučila. Ja. Tudi v delovanju možganov v tem delu, ki ga nisem razumela. Tako da, dragi poslušalci, dragi gledalci, hvala vsem tistim, ki ste naj poslušali do konca in verjamem, da bova Saro lahko še kaj dobrega doprinesla v tej družbi. Če drugega ne, smo pa danes pustila neko sporočilo, vse je v tebi. Se pravi, v tej moči pozitivnega razmišljanja, jaz sem, jaz moram. Točno. Hvala vsem. Hvala, srečno.